Ja, preden se s kolesom zapeljete na cesto, morate preveriti, ali je vaše kolo varno. Vsako kolo mora imeti obvezno opremo. Živjo, Jasna. Živjo. In obvezna oprema obsega brezhibno sprednjo in zadnjo zavoro. Belo luč spredaj za osvetljevanje ceste ter rdečo luč z odsevnikom zadaj. Odsevnike na pedalih in bočne odsevnike na kolesih. In seveda zvonec. Adijo. Adijo. Samo eno od koles na fotografijah ima vse našteto in to je kolo slike D.